Že v lanskem letu smo v celskem sejmu opazili, da se trend nekako obrača navzgor. Na spomladanskem sejmskem trojčku smo že lansko leto zabeležili rahel rast obiska in glede na to, moram povedati, da smo danes v bistvu dan in pol, ko se tole pogovarjamo, nam zelo dobro kaže. Prvi dan smo zabeležili boljši obisk kot lani prvi dan in upamo, da bo tudi na koncu tako, pa celo vzdušje je v bistvu bolj pozitivno, vidi se, da mogoče ta dolgoletna recesija nekako počasi pojenja in da smo spet si dobili malo več volje, da malo več trošimo, da se kaj pogledamo in zato pridemo tudi na sejme. In nekako pri nas lahko rečemo, da se vse skupaj obračamo vzgor in da upajmo, no, da bomo lahko tudi konec leta tako zadovoljni na vseh naših sejmskih prireditev, ki bomo še letos pripravili.